pa sama, mama pospezel in sklepate lahko, da bomo šli voziti kak avtobus. In res ga bomo. Zdajle, ko se počasi vozimo, manj cajt študirati, če je sploh bilo pametno, da smo punce zraven vzela, ker že tole traja uro pa pol. No, zdaj pa še 3 kilometre. Joško Obrovnik nas je takoj povabil v garaže. Bežno smo pogledali vrsto avtobusov in se ustavili pri Tamu 130 A8. Nismo izgubljali časa. Vstopili smo in Joško je umaknil pručko, s katero nam je olajšal vstop. Povabil me je na sprevodniški sedež, vžgal in lepo počasi odpeljal iz garaže. No, tudi tisti, ki ste kdaj že videli kakšen Tamov avtobus, takšnega verjetno niste videli, ker je najbrž unikat. Nenavaden avtobus je videti kakor iz škatlice, a še pred kratkim ni bilo tako. Svojo pot je v prejšnjem življenju zaključil na odpadu na Gorenjskem, a Joško je zanj izvedel še preden bi romal v Plavž. Ko so ga pripeljali v mariborski servis Obrovnik, so ga razdrli do zadnjega vijaka. Na karoseriji so zamenjali večino pločevine in vse polakirali. Da je dobil motor, je Joško kupil cel tovornjak, ustrezen menjalnik pa je že imel doma. Motor so vseeno morali generalno obnoviti. In smo se odpeljali z Obrovnikovega dvorišča. Gumi polštre imate nove na motorju? Na motorju imate ziher nove gumi polštre. Na avtocesti ni da isto. Ni kolona zade, ne? Ovi grejo 90, pa ti njeva se spejo. No pa to ni za avtocestu, ne sve na motorju. Joško je vozil lepo po predpisih in uživali smo v nepričakovano gladki vožnji. Povabil me je za volan in ko sem popustil ročno zavoro, smo se odpeljali. Smerni kazalec je potrebno ročno izključiti. Ne izključi se samodejno. Še res gre vse na novo. Avtobus je resnično takšen, kakor da bi ravno zapeljal iz tovarne. Zaradi tega zadeve še niso utečene in je za prestavljanje potrebno malo več moči. Najprej nazaj v drugo, tretjo. Ja, malo trtija, drugač pa super. Modelu 130 A8 je,
da ima sinhroniziran menjalnik, ampak takoj, ko sedemo v tale avto, imam občutek, da moram delati vmes gas. Poleg tega ima pa hidravličen volan in ga je tako prijetno peljati, da skoraj ne morem verjeti. Šoferje zelo zanima, kakšen je tale avtobus v vaših očeh. Ja, gospa Obrovnik pravi, da je ona vajena. Meni je zelo všeč, ker je zračno, da bi pa šla z njim v Makedonijo, pa ne vem. Tukaj po Sloveniji pa super. Ja. Za kratke izlete v redu, drugače pa je bolj za muzej, kot za na cesto. Na takšno iskrenost pa nisem računal. Joško mi je velikodušno pustil odpeljati še en krog in po slabi uri smo se odpeljali domov. Seveda smo pred slovesom rekli še kakšno o avtobusu. Ja, dosti smo delali vložni njega, kompletno vse predelali, šasijo dvignili, karoserijo dvignili, šasijo posebej peskali. Zdaj sicer je vojaško podvozje, ampak je bil pa podaljšan, tako da so namensko naredili neko nadgradnjo za avtobus. Žal pa ne vem, čigava je nadgradnja. Iščkali smo ploščice, smo peskali, vse pregledali, ampak nadgradnja pa nažalost ne vemo, čigava je. O tem smo povprašali strokovnjaka Jožeta Pšeničnika, ki meni, da bi jo lahko bili izdelali v karoseristu ali v Gornji Radgoni. Roman Rebov, nekdanji avtobusni voznik iz Zasavja, je potrdil, da so s tem avtobusom vozili delavce v cementarni Trbovlje, o čemer priča tudi skem prometnega dovoljenja. Ta avtobus je pa toliko poseben, da še vrhunski poznavalec Miroslav Milutinovič iz Beograda, ki obvlada vsa jugoslovanska vozila, ni vedel točno, za kater model gre. Pravi, da je po njegovem unikat. Tudi izdelava kaže na to. Miroslav je rekel, da zmerimo medosno razdaljo, ki naj bi bila 3700 mm. Nismo jo izmerili, pogledali tehniške podatke. Miroslave, taj avtobus ima međuostovinski razmak 4,80 m. Obrovnikova sta dvojec, ki je kriv za večino obnov. Joško je avtoelektrikar, a se loti vsakega popravila. Od oblikovanja pločevine, rezanja in ustavljanja stekel iz sekurita do vseh avtomehaničnih del. Nada je kameri obrnila hrbet, saj se ni hotela hvaliti. Jo bom pa jaz. Možu pomaga pri vseh delih, sama pa izdeluje notranje obloge. Tudi lesene, zavese,
polira in podobno. Ogrodja za sedeže so po modelu izdelali doma pri avtoobrovniku. Oblazinil pa jih je tapetnik Branko. Čeprav so nizki, se potniki nismo pritoževali. Sedaj pa še nekaj za poslastico. Gospod Obrovnik, a so tile Scheibenwischerji še na luft? Ja, točno tako, na zrak še, tu se odpre zrak, potem se pa lahko regulira hitrost z odpiranjem oziroma zapiranjem zraka. Da zrak odprem za desnega, hitro, ali pa levega, hitro, počasi. Ali pa zrak zaprem, pa obstojijo vse skupaj. Pa srečno pot, Nada in Joško. Spet se ne morem nehati smejati. Zadeva se je dobro išla, ne morem verjeti. Pulci sta bili zadovoljni z modrim avtobusom. In gresta dobre vole domov. Ja, očitno še ne bi šli. A se še bomo kje ustavili?